Quantum Verde lajša bolečino in oteklino pri vnetju v ustni votlini in žrelu. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Onitek zdravilni lak za zdravljenje zmernih do blagih glivičnih okužb nohtov. Brez piljenja, brez odstranjevanja laka. Onitek. Resne težave imajo lahko tudi enostavno rešitev. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali farmacevtom. Kloni naprej, šla in se meče. Enako to Flavija. Zdaj pa je pa Samo lanča 2 imate velike lampe modre. Dobar dan, jaz sem Marko Miklavc, ponosni lastnik Lanče Bete Coupe 1600, letnik 1980. Avto je prišel k nam iz Rima, kjer je preživel 42 let, zadnje 2 leti pa pol sem pa jaz njegov lastnik. Gre za avto iz privatne kolekcije, posledično ima samo 22.000 prevoženih kilometrov, prva barva, nikoli dičan, to je originalno tovarniško stanje. Za dele, ja, mogli smo zamenjati blažilnike, to je bilo 1200 evrov 4 kosi, pa puše, ker plastične puše razpadajo po 40 letih in je bilo otežena menjava prestav, ostalo pa ni bilo potrebe nobene. Zakaj se človek odloči, da bo... Iz čist prepravitega razloga. Moderni avti so preveč generični, če jim poberete značke, dol sploh ne veste več, katero znamko gledate. Vsi bi sam še SUV vozili, pa vse je na 5 vrat, se pravi nobene diferenciacije ni. Star avto, kakor je tole, ima pa karakter, dušo, pele se drugače, zvok, dišave noter, enostavno elektronke ni, posledično veliko ljudi ve, ker v avto ni vgrajeno, se ne more pokvariti. In pa tudi gre za ljubezen mladostno, ker sem imel takle avto že enkrat pred 30 leti in se mi je pač ponudila prilika, da še enkrat obnovim svojo mladost. Ker je star avto je edini časovni stroj, ko obstaja. Ko ste v njem na kakšni osamljeni cesti, kjer ni drugega prometa, se dejansko vrnete v čas, ko je bil avto izdelan. Po možnosti še iz muziko iz tistega obdobja v radiju. In to je edini dejanski časovni stroj, ko obstaja. Ali se vozite vsak dan? Ne. To je smrtni greh. Če želite ohraniti takle avto, je predpogoj, da imate garažo. To je prvo zanj. Drugo, mora biti pri hiši še kakšen drug avto za vsak dan, za takrat, ko skere dol letijo, pa podobne zadeve. Tole je pa takrat, ko je lepo vreme za užitek, za hmaš, če mislite, da rabite mašo, ali pa za kam drugam. Definitivno ni šanse, da bi bil to avto za vsak dan, ker bi ga uničil. Ja, sem iz Vranskega, avto je star 56 letnik, 300 kubičen BMW. Restauriral sem ga 2 leta. Zdaj ste v bistvu, a je sposoben danes sam peljati? Seveda, avto je redno registriran, tudi praktično je za nacistov izpravljen. In zakaj ste se odločili, da ste renoviral? Ja, to je pač neka veselje do tega dejansko, da greš v nekaj starega, ker restauriram tudi neke ostale stvari, to več tega. Koliko je strošek ene takšne restauracije? To je pa težka odgovornost, veliko. Pa 2 leta dela na njem. Kje ste vse dobili zdaj? Malo po sejmih, malo se še tudi kje v Nemčiji dobi.
V glavnem pa bolj posebni. Matjaž Zagorc iz Ljubljane. Motor je BMW RC61/2, letnik 1952, v originalnem stanju, tako da v lasti ga imam približno 15 let, je pa v stalni uporabi. To vozimo v rednem prometu z njim. In kako se skrbi za njega? Veliko ljubezni je pa dosti denarja, bom rekel, no, čeprav dober. BMW ni toliko zahteven, ker je kvaliteten, ampak so pa kosi dosti dragi. Večinoma se pa da to več ali manj z veliko iskanja tudi dobiti. Koliko je danes vreden tale vaš motocikel? Ja, zdaj v vrednosti težko govoriti, ker ni na prodaj, ne, raje ne govorimo, drugače ima pa že kar neko vrednost, primerno. Tako da, avto srednjega cenovnega razreda, rečemo. Zakaj ste se odločili? Ljubezen do tehnike, kot sem že vzal. Tantum Verde lajša bolečino in oteklino pri vnetju v ustni votlini in žrelu. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Onitek zdravilni lak za zdravljenje zmernih do blagih glivičnih okužb nohtov. Brez piljenja, brez odstranjevanja laka. Onitek. Resne težave imajo lahko tudi enostavno rešitev. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali farmacevtom.